Živjo. Pa je petek, ne samo da je petek, veliki petek je, ne? Tako da, wow, lep konec tedna nas čaka, taki praznični. Želim vam, da ga preživite v krogu tisti, ko imate najraje. Danes bomo o astronomiji, v bistvu o tem, kak so ljudje skušali vplivati na svoje življenje. Ljudje že od nekdaj verjamejo, da ta telesa, ki krožijo okrog po vesolju in seveda Zemlja okrog Sonca, da nebesna telesa vplivajo na življenje ljudi. In posebej so častili Sonce in Luno. Ne? In razvila se je veda o nebesnih telesih, ki jo imenujemo astronomija ali zvezdoslovje. To smo že povedali pri geografiji. No in recimo, že Babilonci, daleč nazaj, so opazovali nebo in izračunali dolžino leta in potem so se zmotili za, pazite, za 4 minute. In naredili so prvi koledar, ki se je uravnaval po luni. In razdelili so teden na, ja, 7 dni, to ko imamo mi danes. No, v Egiptu so vedeli, kdaj bo reka poplavljala, ne, in kdaj je potrebno saditi, zato ker so si naredili koledar, ne. Imeli so 12 mesecev po 30 dni, pa pol 5 dni za posebnih praznovanj, tako da. Meni je kar všeč ta ideja. V Srednji Ameriki so bili pa Maji, ki so razvili koledar, ki je imel 20 mesecev in vsak mesec je imel 13 dni. Izračunali so, da ima leto 365,242 dni, kar je za 3 minute drugače od današnjih izračunov. Noro. No, tole v ozadju je majevski koledar. No, stari Grki so v bistvu sklepali, da je Zemlja okrogla in da se Sonce vrti okoli nje. No, astronom Aristarh je pa ugotovil, da je Sonce vsaj 300-krat večje od Zemlje, in da Zemlja kroži okoli Sonca in ne obratno. Ne? So pa takrat znanstveniki njegova odkritja zavrnili. Škoda. Sicer pa kasneje so to pogruntali. Samo 1600 pa nekaj let kasneje, tako da. Jej. Zelo hitro, ne? Ok. Pol je bil pa en striček, ki mu je bilo ime Eratosten. Ga imate tu v ozadju. Ki je na zelo zanimiv način izračunal obseg Zemlje. In sicer on je izračunal, da gre za 39.630 km in se je v bistvu zmotil samo za 1%, ne. Danes naj bi bil obseg Zemlje 40.000 km, tako da, wow. No, ko smo že prej omenjali Maje, v ozadju imate njihovo opazovalnico zvezd observatorij v Chichen Itzi. Chichen Itza je kraj v današnji Mehiki. No, zelo zanimivo je to, da so že Babilonci uvedli astrološka znamenja. To je tisto, kaj si po horoskopu. Ja, ne, pa imena današnjih mesecev, v bistvu so jim dali imena Rimljani. Julije spomin na Julija Cezarja, rimskega državnika. Avgust je bil prvi rimski cesar, tako da mesec avgust, no, spet ime po rimskem državniku. December pomeni deka, deca, deca, predpona deka pomeni 10. Namreč Rimljani so začeli leto z mesecem marcem in december je bil 10. mesec. No, ljudje so pa seveda s pomočjo gibanja zvezd napovedovali prihodnost, ne. Astrologija je pa veda, ki napoveduje človekovo prihodnost s pomočjo položaja nebesnih teles. Spet smo pri horoskopih. No ja, kralji so nam recimo želeli vedeti, kakšen bo njihov dan, leto, kako bodo uspešni v bojih, ne. In ljudje itak že od nekdaj mnogi želijo vedeti, kaj bo v prihodnosti, ne. Za številne dogodke se potem krivi, ne vem, Luno, Sončev mrk,
Petek 13. Oh, ja. Veliko krat so potem ljudje žrtvovali živali ali pa ljudi, torej so jih pobili za to, da ne bi imeli nesreče. No, astronomi, torej opazovalci zvezd, so najprej opazovali zvezde s prostim očesom in so zgradili posebne stavbe, ki so bile namenjene temu, ne? No, to so observatoriji, ne? Najstarejši observatorij na svetu naj bi bil v Angliji, Stonehenge, a potem v Egiptu, Abu Simbel, pa Gosek v Nemčiji. Veliko observatorijev so zgradili Arabci. No, velik napredek pri opazovanju neba je bila iznajdba teleskopa. To je namreč naprava, ki z uporabo leč omogoča povečavo, ne? Prvo podobno napravo naj bi uporabljali v 11. stoletju. No, kasneje pa italijanski astronom Galileo Galilei izpopolnil teleskop in ga tudi uporabil, in zato velja za izumitelja teleskopa. No, in s tem se je začelo znanstveno raziskovanje vesolja. No, in Galileo Galilei je s svojim teleskopom odkril satelite okoli Jupitra, torej njegove lune, odkril sončne pege, opazoval je lunino površje. No, danes pa gradijo observatorije na osamljenih, nenaseljenih območjih, zato da jih ne moti onesnaževanje oziroma onesnažen zrak in svetloba objektov, ki so v bližini. In kaj boste rešili? Ja, tretjo vajo na strani 88. To je to. Želim vam čudovit konec tedna. No, še Jenny se strinja.